Justin, čestitke za zmago na tekmi pokala No Border brez meja v Sapadi. Luka, na štartu nisi bil popolnoma nič živčen, tudi v prvo vrsto se nekako nisi hotel postaviti. Zakaj? Suvereno tole. Najprej hvala za čestitke. Ja, glede na to, da ni nič določen, kako se štarta na teh tekmah za nov Border Cup, skupinskih štartov, je pač tako čisto sen, ki je v bistvu štarta. Sej, po končam fast ni bilo neki toliko pomemben, je pa res, da si mogel kar hitro vam pridati, ker naprej bila proga zelo oska. Kar mi mislim, da tudi kar dobro uspel, sem v bistvu prišel tudi na druga, tretja pozicija, tako da je bilo to, ko imam kar v redu, da sem tudi od zadnjega malo štartal. Malce neobičajna trasa, zelo meka smučina, vdila se je. Si to odgovarja oziroma si toliko boljši, da to te ne moti? Ne, da sem toliko boljši, v bistvu sama proga tako po konfiguraciji niti ni bila toliko zahtevna, kakor je bil zahtevan sneg, v bistvu je zelo tak se udiralo, zelo težki pogoj v bistvu za tekmo, ampak načeloma mi tak sneg oziroma taki pogoji glih ne ustrezajo najboljši. Je pa res, da smo v tem tednu kar veliko takih pogojih trenirali, tako da mogoče bil to tudi njen plus, da sem nekako bil že navajen, pa sem tudi vedel pa pričakovati, da tudi so padi. Do konca sezone še par izzivov, če se namotam 3 až celo 4 tekme državnega prvenstva, to se pravi 3 posamične in štafeta. Ali se lahko zgodi, da Luka prosim nadaljuje niz naslovo državnega prvaka? Nihče v zgodovini še ni zmagal vse disciplin. Ne vem, pač to ne moram kaj konkretno reči, ker še doma je še kar nekaj zelo dobrih fantov. Vsi računajo na te tekme, vsi bojo dobro pripravljen. Jaz se bom pustil nekako presenetati, kakor je bo že v sprintu v Planic, tudi nisem nekaj pričakov. Grem pač tako kot na vsako dirko, sem pripravil, pa pa kar bo. Tako da bomo povedali. Bo pa siguran zelo težki tekme. Si tudi zmagovalec niza No Border brez meja, kaj ti to pomeni, mednarodni pokal? Ja, pa v bistvu načka te tekme so čisto spontano prišle, v bistvu vse te dve tekme, ki sem jih v bistvu štartal, sta bil del nega treninga, neke priprave za naprej. Sicer ni šlo vse pojet po načrtih, da bi šel naprej na svetovno pokal ali pa na COC, tako da pač ta tekma danes je bila pa ena umestna postaja, da nisem brez tekam toliko časa do državnega prvenstva. Luka, še enega čestitke pa hvala. Hvala.